Dela pištola. Dejana Marija mi malo povej, kako ti kaj pri nas v Kinvitalu tudi delaš terapije na vratu oziroma na obrazu, ker veliko ljudi ima tudi težave z mišicami obraza, ki povzročajo stiskanje, uničevanje zob in tako naprej. Ja, mogoče bi se kdo sploh vprašal, zakaj bi si obraz sploh masiral, sploh pa zakaj bi si z masažno pištolo masiral, ampak je to dejansko, če si malo probate potiskati tukaj, pritiskati tele mišice tik pod tole kostjo, čeljustno, boste kar začutili ena tako močna napetost. Vsaj večina ljudi jo začuti, ker je to ena izmed glavnih stresnih mišic. Stiskanje zob, dosti ljudi tudi med spanjem stiska zobe, pa ima pol te mišice res zelo zategnjene. Tako da v tem primeru, tako kot smo rekli, pride prav tale bolj širok nastavek, bolj nežen nastavek, pa evo, Jure, kar demonstriraš. Jaz bi tukaj mogoče še dodal to, kot sem rekel že na začetku, pri uporabi pištole, ne misliti, da bo sa sproščanjem, torej pištola, ker sem govorila o tehnologiji, dosega sproščanje z vibracijami in pritiskom. Ampak sproščanje je samo sprostitev tkiva. Vi pa tkivo rabite dobiti predvsem, da je elastično, jaz temu rečem. Torej, da ni ne zategnjeno, ne sproščeno. Oboje je slabo. Če je tkivo sproščeno, je sklep nevaren, se ne morete dobro gibati, se bo spet zategnilo nazaj, ker zakrčijo se mišice, da razloživa to, zakrčijo se zato, ker vi ta sklep ste bodi si poškodovali in se zakrči telo čisto protektivno, a pa se zakrči zato, ker ste toliko šibki v nekem delu telesa, da se tudi mišica spet zakrči, ker ne dovoli giba naprej. In zato sam se sproščanjem, ker s masažnimi pištolami dosegamo samo sproščanje, vi ne boste dosegli končnega učinka, zato morate vedno dodati, in to bomo tudi v naslednjih videih vedno pokazali, zraven še gib. Torej, tole primer, ko so rekli tele čeljustne mancetre, ki jih sproščate. Ja, se sproščate, ne da sam gledate televizijo zraven, ampak morate delati še gib, torej v tem primeru čeljust premikate, stisnete mečkan, spet raztegnete mišico, stisnete, raztegnete in pri vseh ostalih delih, tudi kaj bova pokazala, je fora ista. Mogoče, če gre zdaj sam še na drug del, vrat. Vrat je zelo pogosto boleč del pri ljudeh danes in zelo pogosto ljudje napačno mislijo, da če vrat boli, moraš vrat masirati, pa gnetati, pa šopati, pa nabijati, kakor ga lahko, pa to povej čistko. V praksi je ponavadi vrat ni krivec problemov, ampak je bolj sam bogi nastrada zaradi problemov, ki se dogajajo ponavadi nižje dol, se pravi naše ramena, prsni koš in on pač zato, ker mi hočemo se zmer gledati naravnost, mora biti skozi napet in zato je pol sam posledica, v bistvu. In če mogoče še to omeniš, uporaba kakšnih bolj močnih nastavkov, ki so prej rekli, da tega veliko uporabljamo, na vratu ni ravno smiselno. Sploh sprednji del vratu, tukaj grejo ene zelo pomembne arterije v našo glavo, tako da tukaj se rajš ne bi hecali, hvečemo, če že bi si radi malo zmasirali, dajte si z rokami, pa pol s pištolco iti nižje, nižje od vrtu. Tukaj v tem primeru vibracijska tehnologija so prej rekla, da v bistvu super za sproščanje kakšnih sklepov, poškodovanih delov in tako naprej, ampak v tem primeru vibracije v glavi, pa v vratu, predvsem v vratu, lahko povzročajo stvari, kot so tudi malo omotica, slabost, vrtoglavica. Ampak sej, če ste kdaj probili ali pa če boste, niti ni tako prijetno, tako da mislim, da noben ne bi ustrajal. Če že, dajte vzeti tega najbolj nežnega, pa na čist nežen pritisk. Vse konc koncev ste vi tisti, ki lahko s pritiskom uravnavate, koliko boste šli s pištolo noter v tkivo. Torej pač ne pritiskati grdo, ampak dajte biti čist nežni. In to je to. Ampak ne pa čakati kakšnih velikih rezultatov sa sproščanjem vratnih mišic, da bo pa zdaj nirvana se zgodila in ker so problemi druge, kot bova predstavila v naslednjih videih. Torej gremo zdaj na ramenski obroč in pa prsno hrbtenico.